Brata Grim, Volk in sedem kozličkov. Nekoč je živela stara koza, ki je imela sedem kozličkov. Imela jih je rada, kot ima pač vsaka mama rada svoje otroke. Nekega dne se je odpravila v gozd po krmo. Še prej pa je sklicala vseh sedem otrok in jim rekla: "Ne, ljubi otroci, v gozd grem. Vi pa se varujte volka. Če bi prišel noter, bi vas požrl s kožo in kostmi. Grdav se velikokrat pretvarja, da je kdo drug. Toda takoj ga boste prepoznali po njegovem hripavem glasu in črnih tacah." "Mehe, ljuba mama, zelo bomo pazili nase, kar brez skrbi pojdi," so rekli kozlički. Koza je zameketala in pomirjena odšla na pot. Nedolgo zatem je potrkalo na vrata hišice in nekdo je zaklical: "Odprite, otročički, vaša mama trka in vsakemu je nekaj prinesla." Toda kozlički so slišali hripavi glas in so takoj vedeli, da je volk. "Me, ne odpremo ti," so zaklicali. "Me, ti že nisi naša mama. Naša mama ima nežen in ljubezniv glas, tvoj pa je hrapav. Ti si volk!" Volk je takoj odšel k trgovcu in si kupil velik kos krede. Pojedel jo je in njegov glas je postal nežnejši. Potem je šel nazaj, še enkrat potrkal na vrata hišice in zaklical: "Me, odprite, otročički, vaša mama trka in vsakemu je nekaj prinesla." Toda kozlički so videli volkovo črno taco na okno in so zaklicali: "Me, ne odpremo ti, naša mama nima takih črnih tac kot ti, ti si volk." Zdaj je volk stekel k peku in mu rekel: "Udaril sem se v taco, pomaži mi jo s testom." Ko mu je pek pomazal taco s testom, je tekel k mlinarju in mu rekel: "Posuj mi taco z belo moko." Mlinar pa si je mislil: "Tale volk bo gotovo nekoga osleparil." In ni hotel narediti tega. "Požrl te bom!" je zaril volk in mlinar se je ustrašil in mu stregel. Takšni pač so ljudje. Zdaj je šel hudobnež tretjič do hišice, potrkal in rekel: "Me, odprite, otročički, vaša ljuba mamica je prišla domov in vsakemu je nekaj prinesla iz gozda." Kozlički pa so zaklicali: "Me, najprej nam pokaži taco, da bomo res vedeli, ali si naša ljuba mamica." Volk je položil taco na okno in ko so kozlički videli, da je bela, so mu vse verjeli in so odprli vrata. In kdo je planil v hišico? Volk! Kozlički so se ustrašili in se hoteli skriti. Eden je zlezel pod mizo, drugi pod posteljo, tretji v peč, četrti v kuhinjo, peti v omaro, šesti v umivalnik, najmlajši, sedmi, pa je zlezel v hišje velike stenske ure. Toda volk je vse poiskal in jih na mah požrl. Le najmlajšega v uri ni našel. Ko je volk tako potešil svoje skomine, se je pobral proč, na nekem travniku je legel pod drevo in zaspal. Kmalo zatem je prišla koza domov iz gozda. Ah, kaj je zagledala! Vrata so bila na stežaj odprta, miza, stoli in klopi, vse je bilo prevrjeno. Umivalnik je bil v črepinjah in odeje in blazine so bile razmetane po tleh. Iskala je svoje otroke, pa jih ni bilo nikjer. Klicala jih je vse po vrsti po imenu,
toda nihče se ni oglasil. Ko je končno poklicala najmlajšega, je odgovoril droben glasek. Me, ljuba mama, po uri sem. Vzela ga je ven in povedal ji je, kako je prišel volk in vse požrl. Lahko si predstavljate, kako hudo se je koza zaradi svojih otrok razjokala. V tej svoji žalosti je končno stekla ven in kozliček je tekel za njo. Ko pa je prišla na travnik, je zagledala volka, ki je spal pod drevesom in smrčal, da so se veje tresle. Od vseh strani si ga je ogledala in videla, da se v njegovem napetem trebuhu nekaj premikalo in brcalo. O, bog, si je mislila. Kaj je mogoče, da bi bil moji ubogi otroci še pri življenju, čeprav jih je požrl za večerjo? Kozliček je moral steči domov in ji prinesti škarje, iglo in sukanec. Potem je zverini prerezala trebuh in koma je naredila zarezo, že je en kozliček pomolil ven svojo glavo. In ko je rezala naprej, je drug za drugim poskakalo ven vseh šestero, kajti vsi so bili še živi in celi. Bog jih je namreč v svoji požrešnosti kar cele pogoltnil. To je bilo veselje. Objemali so svojo ljubo mamo in skakali okoli nje kot krojač na ohceti. Koza pa je rekla, mehe, brž prinesite velike kamne, da te nemarni mrcini napolnimo trebuh, dokler še spi. Vseh sedem kozličkov je urno privleklo kamenje in nabasali so ga volku v trebuh, kolikor ga je le šlo van. Nato je koza naglo zašila trebuh nazaj, tako da volk ni ničesar opazil in se še premaknil ni. Končno pa se je volk naspal in se skobacal na noge. Kamni v trebuho pa so ga tako hudo žejali, da se je odpravil k vodnjaku pit. Ko pa se je premaknil, mu je kamenje v trebuho tako klopotalo, da je zarenčal. Kaj v trebuho mi čmoka? Je to kozličko čredica? Ali pa so skale tri? Kar me tako hudo teži? In ko je prišel do vodnjaka in se je nagnil nad vodo, da bi pil, so ga težki kamni prekucnili v globino, kjer je klavrno utonil. Ko so kozlički to videli, so pritekli k vodnjaku in glasno klicali. Volk je mrtev! Volk je mrtev! Mehehehe! In od veselja so z mamo zarajali okoli vodnjaka.